Kaj praviš na tole sansko plastico? Super, če mene vprašaš. Tole sem čakal 2 tedna. Gremo malo noge namoči, da vidim, kakšna je voda. Pol pa seveda bom šel malo. Kar malo preveč topla, če sem iskren, tako da... Ampak bo super, ker sem cel dan bil na skuterčku, prevozil veliko kilometrov na redu, tako da mi bo tole zelo pasalo. Vrhunsko. Nekaj tazga sem dolg časa iskal, tako da sem zelo vesel, da sem najdel. Evo, zanimivo za razno odbojko, pa take zadevce. Tako da super. Res super.